Tako, primaširali niso iz New Orleansa, ampak naravnost iz parlamenta. Ja, in če ravno razprave naših poslancev niso vedno balzam za ušesa, pa ko dobijo v roke svoje inštrumente, nas znajo zelo presenetiti. Z nami so parlamentarni Dixie Band. Dobrodošli. Vsi člani zasedbe. Gospod Mage, povejte mi, kako se znajdete v vlogi parlamentarnega maestra, če vam lahko tako rečem? Ja, se veste, ne, kdor je šef, mora največ delati. In fantje so navajeni, da sem pač to jaz bil kot matematik, rigorozen. In zgleda, da nam je uspelo. Vse smo edini parlament skoraj na svetu, ki ima svoj Dixie Band, oziroma ga je imel vse do nedavnega. Aha. Kdo vam je za petami zdajle? Nihče ni, ampak v bistvu moram povedati to, nekaj ljudi mogoče ne zanima preveč. Parlamenta mi sploh nimamo. Imamo samo državni zbor pa svet. Mi smo pa nekako se zato poimenovali parlamentarni Dixie Band, ker smo si želeli, da bi tudi Slovenija imela kot vse druge države nek parlament. Tako imamo pa na vsaki strani skregan državni zbor in skregan državni svet. Namesto, da bi delali dobro za vse ljudi, se pa med seboj samo prepirajo. Mi tukaj, ki igramo, pa smo seveda čisti antipod temu dogajanju, kar se dogaja tam na Šubičevi. To je tisto, kdor poje zlo, ne misli. Nekako tako je, ja. In obrali smo tudi to, Dixie Land melodija zaradi tega, ker, veste, parlamentarci ponavadi improvizirajo. En amandma je, oziroma en člen zakona je, pa nad njega 150 amandmajev ponavadi. In mi imamo eno temo in tu pri muziki lahko tudi vsak improvizira in si izmišljuje, kar se mu zdi pametno, je pa seveda tista britev, ki nas čaka ta, kaj si ljudje o tem mislijo. Podobno kot v parlamentu, nekdo je pohvaljen, drugi je pa grajen. Tako, gospod Mogeze, mi pa prosim povejte, odkje pravzaprav ideja, kdaj se je vse to skupaj pravzaprav začelo? Ja, sedaj praznujemo 15-letnico. Očeti tega benda so tam Janez Sper na pozavni, Geza Džuvan na trobenti in jaz moja malenkost. Mi, da sem bila pri LDS-u, Janez je bil pri Slovenski ljudski stranki in se nam je fajn zdelo, da bi vse stranke skupaj igrale in špilale. Ko bi bil vedno tako parlament uigran? Ja, to je bilo tista drug mandat, 96-2000, takrat smo vredno začeli. Imeli smo tudi to srečo, da smo imeli Janija Goloba, ki nam je pisal priredbe in ljudje, kamorkoli smo šli po Evropi, ko so nas pač povabili kot parlamentarce, so bili na tako glasbo izredno navdušeni. Najbolj navdušeni, moram pa povedati, in z največjim veseljem smo pa igrali v vrtcu, pri Menkšu, tem malim otrokom, ker ti, ko so slišali to muziko, niso nehali plesati, mi pa tudi ne igrati, teda so nas potem vzgojiteljce ukorile, da naj nehamo in da morajo otroci še kaj drugega delati, kot pa samo plesati. Dobro, zdaj nam pa povejte, na katere zvoke bomo še danes lahko zaplesali. Ja, to je naš zadnji CD. 4 CD-je smo posneli. Vse smo dali v dobrodelne namene. Za zdaj naprej smo izbrali še 10 komandov, ki so na našem zadnjem CD-ju. Najprej je igral z nami trobento Geza Džuban, skoraj celo obdobje. Na koncu je potem malo obupal, 2 CD-ja z nami posljal, 2 CD-ja pa Gregor Grašič, ki se nam bo pozaj po tem komado pridružil. Thank you.
Tako, gospod Geza Džuban, zdaj le sem vas le ulovila tukaj le, pa mi povejte, zagotovo so kakšne anekdote, mogoče kakšne, ki jih ne želite deliti z nami, pa vendar le se dobi kakšna, ki bi jo zaupali tudi nam. Kaj vse se je dogajalo recimo na vaših turnejah? Ja, če se človek mora na hitro spomniti, se spomni jaz enega dogodka v Mirni na Dolenjskem, kjer je bila neka prireditev, ko je igral neki ansambl za tisto druženje. Za mizami so bili poslanci eni in drugi. Mi smo bili pozneje v programu, tako da smo zamujali vsak po svoje, ker se nam pač ni modelo. In mi dva z Rudijem sva prišla prva, en mraz je bil po zimi, inštrumenti so bili hudo mrzli, tako da sva en čas kolebala, kaj bo potem pozneje, kako bo to štimalo, ampak sva rekla, raskirava. In medtem, ko so oni igrali, sva mi dva kar zadaj prišla, pa sva začela z njimi igrati. In ko je bilo komada konec, se eden obrne k nama pa pravi, kdo pa sta vidva? Ja, to sva, kar so oni tam, z njimi sva, pa še drugi bodo prišli. Ja, pravi, ampak čakajte, oni so poslanci, to so itak faloti, ampak kdo sta vidva? Dobro je. Povejte mi, kaj pa recimo trima? Jo je recimo na nastopih več ali jo je bilo več recimo, ko ste nastopili v državnem zboru? No, jaz moram priznati, kar se mene osebno tiče, ker sem jaz relativno z eno tako slabšo podlago prišel zraven in sem imel enega dobro učitelja, ki je veliko let z mano delal. Ja, veliko let, ker smo bili, kot je Rudi prej rekel, 15 let skupaj. Tako da smo tudi inštrument začeli od začetka vaditi, pa noto za noto in to je bil Rudi Mogej, ki je z mano delal v enih letnih prostorih na Slomškovi, kjer sva vadila komade nekaj krat, da smo jih potem zaigrali in je seveda to potem trajalo, da smo komade skup sravili do take faze, kot pač tukaj lahko vidite, slišite, da smo lahko zaigrali. In je to bilo eno izjemno doživetje, kar se mene tiče, posebej zaradi tega, verjetno tudi zaradi tega, ker mi z denarjem nismo imeli upravka in se nismo mogli zaradi tega skregati. Ker v glavnem so bili to kulturne, humanitarne prireditve in je ansambl od vsega začetka, kot je nastajal z zelo malimi spremembami, takšen ostal. Jaz sem na koncu, kot je Rudi rekel, kako se je rekel, obupal. Obupal sem zaradi tega, ker je Rudi rekel, da eni so delali, eni smo pa trpeli. In jaz nisem mogel več trpeti, namreč veliko vaditi. In sem potem rekel, da do mojega profesionalca in je Gregor prišel in me je lepo pokrpal, tako da tudi lahko vidite, slišite, kako zveni zadeva v druge zasedbe, drugače pa no, na klaviatura se je tudi zamenjal pianist, ker je pač prejšnji si ustvarjal družino in je študiral in še kaj. In smo seveda zelo hitro, dobili smo na dobovenstilu, ki je zelo hitro pokrpalo vse zadeve, kar je bilo potrebno.
Tako da se prebijem do najvišjega v parlamentarnem bendu in hkrati tudi imeli ste najvišjo funkcijo v parlamentu od vseh. Je tako? Ja, v zadnjem obdobju predhodnega sklica mi je bila dodeljena čast in zaupanje, da sem bil predsednik državnega zbora. Hkrati pa seveda je moja višina v tem ansamblu pomenila samo po velikosti najvišjega, drugače pa je bilo v tem družbi vedno lepo, prijetno, družabno in prijateljsko, glede na to, da nas je povezovala glasba in seveda glasba povezuje na način, kjer seveda je samo prijateljstvo. Kako pa zdaj naprej? Zdaj odhaja parlamentarni Dixie Band, bo ostal samo Dixie Band? Jaz mislim, da imena ne bomo spreminjali iz preprostega razloga, ker je 15 let zgodovine povezanega z tem ansamblom in z delom v parlamentu. In seveda bomo zelo veseli, če nas bodo še kdaj povabili, kajti fantje izražamo željo, da še kdaj odigramo ob kakšni priložnosti. Seveda bomo pa tudi zelo veseli, če bo v tem sklicu inicijativa in kakšni glasbeniki, pevci, ki bi želeli seveda povezati to, kar je že bilo narejeno z tem, kar bi nastalo na novo. Pa menite, da bodo dovolj usklajeni, da jih lahko poveže glasba? Ta parlament Dixie Band je 15 let dokazoval, da je to mogoče in zakaj ne bi bilo mogoče tudi naprej. Je ta glasbena skupina povezala vse stranke ali se mogoče katera od njih ni nikoli priključila vašemu bendu? Jaz mislim, da je povezala vse stranke, saj instrumental je nekako ogrodje, medtem ko pevke in pevci so pa pravzaprav prihajali iz vseh poslanskih skupin in mi smo bili zelo veseli tega, kajti tudi oni so se z veseljem pridružili in zapeli z nami. Parlamentarni zbor je tak dostojanstven tok, bi lahko tudi rekli. Izbrali ste si pa jazz. Zakaj? Tak živahna glasba. Ja, nekako Dixieland prihaja iz ima osnove nekako v črnski glasbi in nastaja skozi tudi nekako skozi muke v življenju in izraz te glasbe je zelo, ima zelo velik pomen. In seveda tudi v parlamentu imajo besede izjemno pomembno težo in tudi na ta način je bila povezava tako z improvizacijo na eni strani in z pomenom izražanja življenja, čustev v prizadevanju za čim boljše življenje, tako da je nastala nekako tudi izbira z vrsti glasbe, ki smo jo igrali. Thank you.
Gospod Jeglič, vi pa niste bili poslanec. Kako to, da so vas vendarle sprejeli v Dixie Band? Ja, v službi sem bil na ministrstvu za okolje pa prostor in še od Jazbinškovih časov še, ne, kdo ne pozna gospoda Mihata, ne, takrat ni bilo tak protokol, da bi lahko v parlament dole v dvorano samo ministri pa predsedniki tako hodili, ampak smo prišli cela ekipa in morbiti je tudi za tega takrat bilo lažje sprejemati zakone, ne, ker minister itak ne zna vsega povedati, ampak njegovi tist, ki pripravlja predpis, zakon in tako naprej, znano je, naprimer, Poincaré, Mersey, da je bil francoski premier tam pred drugo vojno, ne, ki je en minister je zahteval, da hodijo že ob 9 v službo, ne, pa en minister rekel, da ne more tako zgodaj še misliti, je rekel, ministrom ni treba misliti, ne. Ne, in potli so pa, ko bi rekel, ministri se menjali, mi zamorci smo ostali in delali in tako naprej. In nazadnje sva pa z Rudijem, mislim, gospodom Mogetom, ki je bil en zaplet tam za planinske poti, najbrž se še spomnite, in tle sva začela sodelovati, da smo ta zakon skozi spravili, ker je bilo res blamaža, da nimamo teh markacij Knafelčevih, pardon, zavarvanih in tako naprej. In tle, ko smo se še pogovarjali, sem mi je podaril tisto prvo disketo in tako naprej in se me prej ni poznal, ker jaz sem, ko bi rekel, razseljen Ljubljančan, zdaj sem v Celju že dolga leta, se ni vedel, da znam tudi klavir igrati in pol, me je enkrat povabil, smo probali, pa je ratal, pa je bilo tako. No, pa mi zdaj lepovete, kaj je bilo lažje, hoditi na vaje ali hoditi v službo? Ha, to je pa, ko bi rekel, sploh ni to akademsko ali pa tako vprašanje, valjda, da je na vajo bilo fajn hoditi, ker smo imeli vaje vedno pri gospodu Peru v Mengšu, tam vaja se ni končala, če ni bilo klobas na koncu narezanih. To je zlato gospod ženoma, res, ne. Potice zna, ma vse zna, vse. Diši grozen. In smo hiter končali vajo, ravno zatega, da smo pol malo popili pa pojeli. Kaj si boste pa recimo vi najbolj zapomnili v teh letih vašega sodelovanja v parlamentarnem Dixie Bandu? Ja, to je pa dobro vprašanje. Z parlamentom, mislim ne s parlamentom, z Dixijem, sem jaz bil enkrat v Bruslu, ki smo Evropsko unijo in tako naprej, je bila proslava, drugič pa smo šli v Strasburg, tako kot se morajo tudi oni seliti. In zapomnil sem se pa zato, ker enkrat je plačala Evropska unija nas, ne, drugič pa država Slovenija. In tle je razlika v budžetu. Ko je Evropska unija plačala, smo šli z avionom, hitro tam prišli, sam še reč tepih je manjkal, vse tam hotel, se nas pozdravili, bonžur in pa tako, vse, ne, nič ni bilo treba plačati. Ko smo šli pa, ko je pa Slovenija plačala, smo šli pa z avtobusom, vete, koliko je do Strasburga. Mečken avtobus je bil, pa še doma je pozabil tist certifikat, da je lahko več kot 70 vozil na uro. In ga je policija, pa še davkari so nas enkrat vmes dobili, ne, ko ni bilo plačan, cestnina, ne. In, vete, po avtocesti 70 na uro se pelati. To sem se zapomnil. Upamo, da to tudi ni hitrost naše države. To ste pa vi rekli. Thank you.
Gospod Grašič, kakšni so bili najpogostejši odzivi, da igrate v parlamentarnem Dixie Bandu? No, glede na to, da nisem mogel prijeti v parlament po normalni poti, ne, sem na vabilo gospoda Rudija Mugeta prišel v ta band. In moram reči, da so fantje super krasni in da mi je zelo veliko čas, da z njimi igram. Predvsem pa moram res tukaj še enkrat, tako kot je prej Jegla rekel, se zahvaliti gospe Jožici, in sicer gospe Jožici Per, in sicer ona je tako kot ena mama, in sicer je vedno poskrbi za nas, tako da nismo ne lačni, ne ženi, in seveda hvala tudi Janezu. Ne? Poleg tega, da krasno igra pozavno in seveda ga vsi poznajo po tem, da igra v alpskem kvintetu Pompadour oziroma kako se temu reče, bariton, moram reči, da dela tudi krasne klobase in vse te zadeve. No, ne se vrnem nazaj na vaše vprašanje. Torej, odzivi. Odzivi so bili vedno nekako tako veliko, ko smo pač nastopili, so bili ljudje presenečeni, da parlamentarci znajo igrati. To je bila ena stvar in da med nami ni nekakih, bom rekel, neskladi in tudi ne, bom rekel, nekakih, se pravi, ne obstruiramo nikakor ne nekog enega, eden drugega. Torej, v bistvu smo nekako složni in zelo lepo je igrati med takimi ljudmi, ki imajo radi glasbo. In to se pravzaprav zelo vidi v tem sestavu. In ne glede na to, da so bile prisotne različne stranke in mogoče tudi temu primerno različne politične struje, ampak tukaj v tem bendu se to nikako ni nikoli tako, bom rekel, čutilo. In mislim, da še danes lahko krasno se vsedemo, popijemo kavo ali pa tudi seveda kakšen deci vina. In moram pa reči, da še nekaj bi se posebno rad povedal, da gospod Geza Džuban, ki je igral pred mano v tem bendu, je naredil izjemno delo. Bom rekel, da je to moj cenjeni kolega in vse čestitke tudi njemu za njegove igranje. Dobro, v parlamentarni bend vam je uspelo priti? Je mogoče naslednja želja, da pridete v parlament? Na srečo ne. Mislim, da je to zelo velika odgovornost, sploh biti poslanec, sploh pa seveda biti izvoljen v parlament. To je ena zelo velika odgovornost in tudi se mi zdi, da tako kot je vsak glas, bom rekel, kdor ga da za nekoga, za svojega poslanca, to je zelo velika odgovornost. In zaradi tega, bom rekel, tako odgovornost nositi, mora biti človek, bom rekel, za to nekako narejen. In seveda je zelo pomembno, da upraviči zaupanje. In jaz pa nekako se mi zdi, da poskušam oziroma mi poskušamo to, bom rekel, zdaj v tem trenutku z glasbo to povedati. Najlepša hvala. Gospod Magej, še za vas vprašanje. Vi si še želite v parlament? A ne, zdaj mi je tako lepo, kot še nikoli v življenju. Prvič po dolgem obdobju od tega, da sem bil podpredsednik izvršnega sveta, pa do tega, da sem bil ravnatelj gimnazije, da sem na visoke tehniške matematiko predaval, da sem 18 let sedel v tem parlamentu. Prvič zdaj po dolgem času imam dovolj časa, da se lahko posvetim svoji familiji pa svojim hobijem. Bi pa rad rekel še to, da bi le priporočil svojim kolegom, parlamentarcem zdajšnjim, ki so na funkciji, da naj svojo kulturo ohranjajo slovensko. V fuzbalu nismo prilezli niti do prvih 10 mest na svetu, ampak v glasbi imamo Avsenika, ki je svojo na Golici svetovni prvak na svetu. In zaradi tega mislim, da je ta glasba ohranjala ta narod in bi želel, zelo si želel, da bi to izročilo naše ostalo v parlamentu in da bi ne samo parlament imel nogometno moštvo ali pa košarko ali kaj podobnega, ampak da bi imel tudi svoj spodoben bend, kajti to bo nas afirmiralo kot kulturni narod, kar pravzaprav smo.
Bom pa še vas vprašala in sicer, kako ste pa kaj odgovorili na kritiko, ko so vam recimo dejali, poslanec, pa še ima čas še za glasbo? Ni, te kritike skoraj ni bilo, zato ker moram povedati, da so fantje, ki so tukaj z mano, igrali na več kot 120 dobrodelnih koncertih, da so izdali 4 zgoščenke, kar sem že povedal, ampak vse v dobrodelne namene. Eno Sonček, eno društvo onkoloških bolnikov, eno zvezo prijateljev mladine in to ta zadnja za nakup mamografa v Mariboru. In skozi vse te humanitarne akcije in s tem, da nihče izmed nas v parlamentu ni bil tisti, ki bi stvari postavljal na nož, ampak je to delati dobro za vso to državo, skozi to prizmo so nas ljudje sprejeli kot svoje in so bili veseli, da še tudi poleg parlamentarnega dela kaj dobrega postorimo. Thank you.
Gospod Per, slišali smo, da parlamentarni bend ni samo parlamentarni, ampak je tudi družinski. Kaj nam lahko poveste? Tako je. No, ko smo začeli, Geza, Rudi pa jaz mali grad, so rekli, ja, kaj pa je naprej, pa smo iskali še potem druge. No. In prišli smo do bobnov, do basa, pač nismo novega tazga primernega najdeli. Sem rekel, ja, moja dva sinova igrata tudi, no, in bo ta prišla, no, seveda, in sta v bistvu vsa ta leta tudi z nami igrala. En je Janez na bobnih, en je pa Primož na bas kitari. Koliko recimo pa poslancev je znalo igrati inštrument, pa se je nekako odreklo tej vlogi, da bi sodelovali v Dixie Bandu? Ja, po moje je bil še kdo, ne, ampak zelo zanimiv je, kako je Rudi mene najdel. Ne. Ker hmal na začetku, ko sem prišel v parlament, je rekel, ti, a ti nekaj igraš, a ne? Sem dejal, ja, tudi, a igraš pozavno? Sem dejal, tudi malo, ja. Ti, da jo prinesi sabo, bomo nekaj probali, no, in tako se je začel, ne. Drugač pa še kdo je kaj igral, ampak seveda vsak bi rad nastopil, nihče pa ne bi vadil, ne, ker napredno to zaigraš, je treba leti tudi malo vaj in mi smo bili taki, bom rekel, pridni poslanci, ki smo tudi pridno vadili. Kje pa so recimo potekale vaše prve vaje? No, naše prve vaje so bile tam na stanovanju, kjer so oni stanovali, ta prvi v kleti, potem smo v parlamentu tudi v kleti vadili, no, poznaje smo pa, zdaj pri meni smo imeli tako primerno glasbeno sobo in seveda tam se lahko tudi po noč vadi, ni važno. No, seveda ne smemo zamuditi niti prvega koncerta. Kje je bil to, kako se ga spominjate? Prvi koncert je bil nekje v Prekmurju in sicer otvoritev ene šole. Vem, da tam je bilo odlično, vsega za jest, za pit, nekaj neverjetnega, mi smo tam igrali, ljudje so bili navdušeni in vem, da sem popoldne kar malo težko dam vozo, ne, od tak močen vtis je to name naredilo, ki pri nas na Gorenjskem ni take navade, da bi se to tako postreglo, da so se mize šibile. Kako so vas pa recimo sprejeli vaši kolegi, poslanci takrat? V bistvu so bili navdušeni, ne. Da pač igrava, ne, da se pač družim tudi z drugimi, ki niso bili pač v tisti stranki kot jaz. Čeprav, ne, mi smo vedno zelo solidno parlamentirali med seboj. Ne. Tudi problemi, ki so bili v parlamentu ali pa to, nismo nekak na noč nič postavljali, ampak smo debatirali o teh stvarih. Lepo, primerno, tako, kako bi rekel, inteligentno. Kakšen bi bil zdaj recimo vaš nasvet naslednjim poslancem, ja? Ja, predvsem strpnost, veliko pameti, ne, pa tudi kdaj preko svojega tizga jaz jet, ne, se pravi, ponuditi roko tudi tismo, ki drugače mogoče ga ne maraš, ne. Thank you.
Spoštovane gledalke in gledalci, naj vas v novem letu nežna sreča tiho objame in dovolite mi, da vam zaželim, da se vam izpolnijo najbolj skrite želje, ki jih hranite v globinah svojega srca. Parlament Dixie Band vam pa kliče srečno novo leto 2012.